Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Kengurujev sanjski skok. V čarobni deželi, kjer neskončne travnate planjave srečujejo modro nebo, je živela vesela družina kengurujev. Med njimi je bil mali kenguru po imenu Koko. Koko je imel prav posebno darilo. Vsak večer, preden je zaspal, je skočil v čarobno sanjsko deželo, kjer so se mu dogajale najčudovitejše pustolovščine. Ko se je sonce skrilo za obzorje in so zvezde začele sijati na nebu, je Koko nežno zaprl oči in se pripravljal na svojo sanjsko pot. Njegova mamica je mehko zašepetala: "Sanjaj lepo, mali Koko, tvoja pustolovščina se začenja." Koko se je udobno namestil v mehki posteljici iz listja ter si zaželel, da bi skakal visoko kot zvezde. V trenutku, ko je zaspal, se je znašel v čarobni deželi sanj. Okrog njega so se raztezale prostrane travnate planjave, polne pisanih cvetlic, ki so dišale po sladkem medu. Na tej čudoviti poti ga je pričakal njegov najboljši prijatelj, kenguru Sanček, ki je imel enake sposobnosti skakanja v sanjski svet. Sanček in Koko sta skupaj skakala po mehkih oblakih, ki so se razprostirali kot bele blazine po nebu. Vsakič, ko sta skočila, sta pustila za seboj sled svetlečih zvezd.
ki so se nežno lesketale. Koko se je počutil lahkega kot pero in vesel kot majhen ptiček, ki prvič poleti. Na poti sta srečala sanjske metulje, ki so imeli krila posuta z zvezdnim prahom. Metulji so nežno šepetali svoje pesmi in ju vabili, naj sledite njihovemu sanjskemu letu. Ko sta prispela do velikega mavričnega slapu, kjer je voda nežno šumela in sijala v vseh barvah mavrice. Pod slapom je bil skrit poseben skok. To je bil sanjski skok, ki je vodil do kraja, kjer so se uresničevale najlepše sanje. Koko in Sanček sta globoko vdihnila, zaprla oči in z enim močnim skokom preskočila slap. Ko sta pristala, sta se znašla v čarobnem gozdu, kjer so drevesa svetila ter nežno žarela. Ta drevesa so bila prav posebna, saj so imela liste, ki so bili oblikovani kot zvezde. Vsaka zvezda je nosila posebno zgodbo, ki jo je lahko slišal le tisti, ki zna prisluhniti srcem. Koko in Sanček sta se usedla pod eno izmed zvezdnih dreves in prisluhnila zgodbam. Zvedela sta o zvezdnih junakih, ki so premagali svoje strahove, o pogumnih otrocih, ki so verjeli v svoje sanje, ter o čarobnih krajih, ki čakajo, da jih odkrijejo tisti z najlepšim srcem. Vsaka zgodba ju je napolnila z navdihom ter pogumom. Med poslušanjem sta opazila, da je zrak postajal vedno bolj topel in prijeten, kot mehka odeja, ki ju je ovila. Počasi sta začutila, kako ju obkroža prijeten občutek miru. Sanjski svet je postal vse mehkejši in svetlejši, kot da bi se pripravljal na nežno uspavanko. Koko in Sanček sta začutila, kako njune oči postajajo težke, ter kako ju preplavlja sladek občutek
zaspanosti. Koko je nežno zašepetal: hvala, sanjski svet, za čudovito pustolovščino. Vedno se bom veselil sanjskih skokov s sančkom. Nato je nežno zaprl oči ter se potopil v najmehkejše sanje, kjer so se še naprej dogajale čarobne stvari. Koko je vedel, da ga bo sanjski svet vedno čakal, pripravljen na nove dogodivščine. Vsak večer bo lahko skočil med zvezde, se igral s sanjskimi metulji ter poslušal zgodbe zvezdnih dreves. In tako je sanjal o novem dnevu, polnem ljubezni, miru ter čarobnosti. Lahko noč, moji dragi otroci. Naj vas sanjski svet nežno popelje v sladke sanje, polne ljubezni ter čarobnih dogodivščin. Sanjajte lepo in pogumno, saj vas čakajo najlepše sanje, ko zaprete oči. Lahko noč, moji dragi, lahko noč.